In dobrodošli v mojem novem videu, z vami sem Domen Kulmen in danes sem se odločil, da bom naredil spet nov video in sicer bom naredil že 45. del Spotlight kanala in gremo kar na ocenjevanje vaših kanalov. Prvi kanal se imenuje Space.dt. Kakor vidite, to je njegov kanal, profil nam je všeč, res lepo profil, ko imaš pa skin od profilne, imaš noter lepo urejen, pač zrihta noter. Banner mi je tudi kar lepo v zadje, mogoče bi lahko še imel bannerju dva skina iz Fortnite, noter enega ob strani, drugega na drugi strani. Pa noter like and subscribe, pa mogoče še kakšno socialno mrežo, na primer. Pol na video posnetkih, na nekaterih imaš thumbnail, na nekaterih nimaš, na druge si še prosim dodaj. Pa si gremo kar pogledati tale video, ki si ga posnel pred enim tednom za 500 sekund. Hello everyone and welcome back to the channel. I have a special announcement for you guys. Kvaliteta mi je super. Dobro govoriš o posnetku, pač angliško, da imaš angliški content, je to kar super, ker lahko bolj uspeš na TikToku, pač ne na TikToku, na YouTubeu slovenskem. I'm going to be giving away 3 800. Potem se z nami imaš to. Kanal imaš to, vizitko imaš pa tudi lepo napisano, kaj boš kaj snemal v angliščini, imaš vse lepo napisano, pa edino mogoče bi si lahko socialno mrežo no, zapisal, naprimer Instagram, Snapchat, Facebook, pa še mogoče kaj druga poleg. Bi si lahko še dopisal, drugače imaš pa vredi kanal. No in gremo kar na naslednji kanal, ki se imenuje Sky Andrej, kakor vidite, to je njegov kanal, ima 163 naročnikov, profilna je kar lepa, mogoče bi lahko imel noter Sky Andrej napisano v profilni ali pa neki. Banner imaš res super, banner mi je res všeč, res ful dober si ga naredil tole, ej. Ker dober ven izpade ta banner tvoj. Mogoče bi še lahko dal profilno, kot imaš v bannerju, ti skin bi lahko dal v profilno, pa bi dal tudi tisto črno zadje, pa lepše bi spadal tvoj kanal, res povem ti. Potem video posnetki, imaš tudi lepe thumbnaile, tota tudi moram pohvaliti, po bannerju mi je tudi všeč, da imaš ta socialna mreža noter napisana, to je tudi super. Pa se kar pogledamo tale video, ki si ga posnel pred enim dnem za 5-6 sekund. Pa si ga editu. Ok. Res dobro, edit glasbe, tudi super. Pole. Pol to se kar dober zrihto, rečemo tak. Pol se z nami imaš to, kanali imaš to. Vizitko imaš pa tudi lepo napisano, pač, ko boš kaj snemal, pa svojo socialno imaš napisano, mogoče bi še lahko imel kaj več dopisano. Mogoče kaj od kompjutra, kjer računalnik imaš, pa mogoče še bolj več opisa ali pa kaj. Malo več opisa ali pa ne vem, lahko bi imel še kaj not dopisano, drugače imaš pa super kanal. No in gremo kar na naslednji kanal, ki se imenuje Mark Scott. Kakor vidite, to je pa njegov kanal, ima 150 naročnikov. Profil nam je, kar deluje, kar daj pa rečemo tak. Moče bi lahko imel vsaj svojo profilno noter, drugače pa super. MS imaš napisano, tak vidim. To je kar lepa profilna. Lahko bi imel banner še isto izrihtan. Pa bi ful dobro izpadlo, res, pač, ker je belo, črno, bi lepše izpadlo, če bi imel še banner, podobno isto zrihtan, da bi bilo isti tudi banner, naprimer. Pol na video posnetkih delaš tudi tam ne leti, pa se kar pogledamo tale video, ki si ga posnel pred 4 dnevi za 5-6 sekund. Vidim, da si nekaj skočil. Za skirojem. Polinter, to je vredi. Vidi, ko tudi kjer vredi, rečem, tako se vedemo. Bravo, rečem. Pol se z nami imaš to. Kanal imaš to. Vizitko bi pa tudi lahko kaj več dopisal, kaj boš še kaj snemal. Pa socialna, mogoče bi se lahko dopisal, pa kje računalnik imaš, pa pač dela računalnika. Pa mogoče bi še lahko dopisal, kjer ga dneva si prišel do tuk pa tuk naročnikov, naprimer 23.5. pa poleg piše 100 subscriberov, ali pa nekaj takega.
Noi ingremo na naslednji kanal še. Imenuje se pa Dansei. Upam, da ga bom poiskal, pa najdu seveda. Vse kanale uporabi. Evo ga, to je pa njegov kanal. Ima 11 naročnikov. Profil nam je lepo, banner mi je tudi všeč. Moram kar pohvaliti. Vidim, da imaš neko kitajsko ime, ali to je, ali je to slučajno kakšno japonsko ime, ne vem. Pol na video posnetkih imaš tudi lepe thumbnaile, to tudi moram pohvaliti. Pa se kar pogledamo tale video, ki si ga posnel pred enim Hello, mesecem. Danza here. I'm fucking retarded. So I decided to make another skin. Dobro, edit, vidim, da govoriš angliško. To je tudi kar super intro, mi je tudi všeč. Zanimiv video, res pač, ja. Vem, da si še veliko drugih posnetkov posnel, bi mogoče malo bolj daljše posnetke delal. Čeprav so krajši tudi kar ogledani. Pol na seznamu imaš to, kanal imaš to. Vizitko imaš pa tudi lepo napisano, kaj boš kaj snemal. Pač, bi še, nimaš napisano, kaj boš kaj snemal, bi kaj več dopisal, kaj boš kaj snemal. Napisano imaš edino od računalnika, kaj imaš miško, pa kaj imaš tipkovnico, pa kje računalnik imaš, to imaš lepo napisano. Mogoče bi šla dopisal svojo socialno mrežo noter, pa mogoče še malo več opisa, kaj bo še kaj snemal. Drugač imaš pa vrej kanal. No in gremo kar na naslednji kanal, ki se imenuje Alpiner Džunge, prav, upam, da sem prav izgovoril. To je njegov kanal, ima 61 naročnikov. A je pa gaming ima, profil nam je všeč, banner bi si tudi lahko malo bolj zrihtal, mogoče. Vem, da nič ne snemaš. Zanimivo, čakaj malo. A sem to na napačnega najdel, ker vem, da sem njega prej najdel, pa sem iskal ga pa. Očitno si to edino ti. Ok. Vem, da si neki prvi stream GTA neki začel, pa nisi več naprej, vem, da nič se ne snemaš. Kanal imaš to, vizitka, seznam imaš to, pa da imaš napisano edino donacija, pa Discord, pa Facebook, sem to imaš. Drugače, če nič ne snemaš, pol brez veze, da te ocenjujem. Drugače pa, če boš pa kaj začel snemat, pa bom te takrat ocenil. No in gremo kar na naslednji kanal, ki se imenuje Skupic. Kakor vidite, to je pa njegov kanal, ima 52 naročnikov. Profil nam je všeč, banner bi si lahko tudi podobno zrihtal, kot profil na drugače imaš pa kar vreje. Pol na video posnetkih nimaš thumbnaile, to si prosim še dodelaj, zrihti si thumbnaile, da boš imel res dobre. Pa si kar pogledamo tale video, ki si ga posnel pred dvema tednoma za 50 sekund. Vidite dober, res. Kvaliteta tudi super, to te moram pohvaliti. Pol seznam imaš to, kanal imaš to. Vizitko imaš pa napisano, da samo igrce špilaš, mogoče bi še lahko kaj več dopisal, kaj bo še kaj snemal. Socialna omrežja, od računalnika, pač kje računalnik imaš, kje miško imaš, kje tipkovnico imaš. Pa mogoče bi si šela dopisal, do koliko naročnikov si prišel tega pa tega dneva, naprimer 100 naročnikov, ček malo, si že ti na 100, ne, še 52. Naprimer 50 naročnikov pa rečemo 23.5.2020, naprimer. Ali pa nekaj takega, da napišeš podobno. Drugače pa ja, imaš pa kar vrej kanal, moram te pohvaliti drugače. No in gremo kar na naslednji kanal še, sicer se imenuje GameRox. Kakor vidite, to je pa njegov kanal, ima 18 naročnikov, profil nam je všeč, banner imaš tudi lepo zrihtano. Na video posnetkih imaš tudi tam ne, to te moram pohvaliti, vidim, da snemaš igrce, pa si kar pogledamo tale video, ki si ga posnel pred enim dnevom za 5-6 sekund. Snema sicer v angleščini, to je kar lepo.
It's called Customizing Street Edit, mă Cars stă with dobăr, vă TFI. video, calitatea tot Yes, super, I multe will go in the pohvale trăiesc. streets of Grand Theft Auto 5 and I will steal an ugly. Slyšiți, este dobăr, tot tot morem pohvalit. Pusă z nami mă șto, canali mă șto. Vizitku mă pe tot lepo napisano, kabășke snimo, socialna mă napisano, pol mă napisano. La bi mogoče edino dopisal še noter v vizitko. Kaj od računalnika imaš? Pač kje računalnik imaš, kje miško imaš, kje tipkovnico imaš? Mogoče bi si lahko še to dopisal. Drugač mi je pa vizitka kar všeč, rečemo tako povedano. Pa mogoče bi si šla v vizitko dopisal, kaj povem. Dokuk na ročniku si prišel tega pa tega dneva, na primer. Tako kot sem pri prejšnjem povedal. Tako da ja. Drugač imaš pa v reji kanal. Kar tako naprej nadaljuj, pa boš vedno boljši. In ja. No in gremo kar na naslednji kanal in tudi, po mojem mnenju, zadnji kanal. In sicer se imenuje Don Pildon. Kakor vidite, to je pa njegov kanal. Ima 271 naročnikov, profil nam je všeč, banner je tudi kar jak, res, dober banner. Moče bi še lahko kakšno socialno mrežo si dodal banner, lepše bi spadlo, pa izgledal bi lepše. Pol na videoposnetkih imaš tudi lepe thumbnaile, to moram pohvaliti, na tiste ta zadnje si še mogoče dodaj, če želiš. Pa si kar poglejmo tale video, ki si ga posnel pred Renegade, enim hopefully tednom za punish 500 yourself sekund. this, okay? You can either call me Renegade or you can call me Jackson. I'm pulling Dobro se over te 'cause you sliši, performed an kvaliteta je illegal super. U-turn back there. Potem se z nami imaš to, kanali imaš to. Vizitko imaš pa tudi napisano, od katera socialna imaš. Mogoče bi še lahko kaj več dopisal, kaj bo še kaj snimal na kanalu. Pa mogoče bi še lahko dopisal, kjer računalnik uporabljaš, miško, pa tisto, kar sem že prej povedal, pa katerega dneva si prišel do tukaj, pa tukaj na računniku bi si še lahko dopisal, če češ. Drugače imaš pa super kanal, res. Mi je pa drugače kar všeč kanal, res, pač moram priznati. Pa gremo pogledat naprej, če še imam katerega za oceniti, slučajno nimam več. No ja, in to bo tudi za danes vse, če ste uživali v tem videu, ga lajkajte, se seveda subscribite nam in mi seveda pišite spodaj pod komentarje. Pa nasvidenje. Adijo.